Mi, Ukrajinci Slovenije, kulturno društvo Ljubljana Kijev, smo trenutno prisiljeni pozabiti na to, da smo predvsem kulturno društvo, ki skrbi za povezovanje narodov. Prav zdaj čutimo, da moramo stati in postaviti se v bran zaščito človekovih pravic, demokracije in enotnosti Evrope. Mi ne moremo gledati stran in se distancirati od zelo neprijetnega dogodka, ki se dogaja in se bo še v kratkem zgodil v Sloveniji. Ne gre samo za žalitev Ukrajincev, ampak tudi vseh Evropejcev in naših skupnih vrednot. In sicer pišemo in govorimo o obisku ruskega diktatorja, uničevalca demokracije in miru v Evropi in svetu, bivšega KGB-jevca Vladimirja Putina. Za nas je nesprejemljivo v politične namene izkoriščenja mrtvih duš. Dogaja se skoraj tako kot v znanem romanu Mikole Gogolja. Mrtve duše. Gre za hinavsko in sramotno dejanje. Konkretno, zelo sporen je namen Putinovega obiska v Slovenijo, ko se bo mudil na ljubljanskem pokopališču Žale, ko bo odkril spomenik tako imenovanim ruskim vojakom, ter se poklonil sovjetskemu vojaku pri tako imenovani ruski kapelici na Vršiču. Vse to se dogaja v času, ko se nadaljuje vojna v Ukrajini in ko trajajo napadi na Sirijo, da ne govorimo o nespoštovanju prava in demokraciji v sami Rusiji. Dejstvo je, da prav zdaj in vsak dan umirajo nedolžni ljudje. Naše sporočilo je naslednje. Ukrajinci Slovenije nočemo, da naši okupatorji, ljudje, ki so nam naredili veliko gorja, krivi za smrt milijonov Ukrajincev in drugih narodov, za nas polagajo vence in izkoriščajo naše mrtve v svojo korist. Nehajte, pustite pri miru vsaj mrtve, ki se ne morejo braniti. Putini predstavniki ruskih tajnih služb delajo vse mogoče in nemogoče, da spremenijo domače in svetovno mnenje. Povsod imajo svoje agente, izdajajo tudi časopise v slovenščini, da ne omenjamo propagando v angleščini. Vse to počnejo z enim in edinim ciljem, da bi prikrili svojo sramotno zgodovino in okrepili svojo zunajno politično dejavnost. Geopolitična vojna je zdaj na vrhuncu. Putinova Rusija ima naslednje oznake. Neusmiljena propaganda in hibridna vojna, ki se je že zdavnaj začela tukaj v Evropi. Zato si želimo in upamo, da nas bodo podprli vsi ljudje dobre volje, ne glede na vero in narodnost, ki jim je mar demokracija, njene vrednote, pravica in enotnost Evrope in da se bomo skupaj uprli temu zlu, ki je pred našimi vrati. Torej dne 30. julija ob 11. uri se bomo zbrali pri ruskem veleposlaništvu in na civiliziran način pogledali v oči tako imenovanemu ruskemu miru. Želimo si, da hibridna vojna, ki je že napolno prisotna tudi v Sloveniji, ne bo šla naprej. Hvala za pozornost.